V tem videu boste spoznali življenje, izzive in dosežke kneza Bernarda Koroškega, ki je svojo vizijo in politiko Koroško postavil ob bok najpomembnejšim srednjeveškim deželam Evrope in pustil zapuščino, ki je zgodovina ne pozabi. Knez Bernard Koroški se je rodil okoli leta 1176 v eni najmočnejših in najvplivnejših plemiških rodbin jugovzhodnega alpskega prostora, v rodbini Spanheim, po slovensko gospod domači. Ta rodbina je v 12. in 13. stoletju odločilno sooblikovala politične razmere v širšem prostoru med Alpami, Panonsko nižino in severnim Jadranom. Bernard je bil mlajši sin koroškega vojvoda Hermana II. In Agneze, hčere babenberškega avstrijsko-štajerskega vojvoda Henrika II., kar pomeni, da je bil po očetovi in materini strani neposredno povezan z najvišjimi oblastnimi krogi Svetega rimskega cesarstva. Njegova življenjska pot se je raztezala čez eno najbolj nemirnih obdobij srednjega veka. To je bil čas razpadanja starega fevdalnega reda, čas, ko se je Koroška iz razmeroma ohlapno povezanega vojvodstva začela preoblikovati v jasno, strukturirano deželno kneževstvo. Hkrati so to obdobje zaznamovali nastanek novih deželnih oblasti, pa tudi ostri in dolgotrajni spori med cesarstvom in papeštvom, ki so segali v samo jedro politične in cerkvene oblasti v Evropi. Ko je njegov starejši brat Ulrik oziroma Urh II. Hudo zbolel, je Bernard že leta 1198 prevzel dejansko vodenje Koroške kot regent. Urh II. Je bil dolga leta bolan za gobavostjo, ki se je nalezel na križarski vojni v sveti deželi na Jutrovem. Njegova bolezen ni pomenila le osebne tragedije, temveč je imela tudi resne politične posledice, saj je vojvodstvo Koroška ostalo brez dejanskega vladarja. V tem obdobju se je Bernard že izkazal kot sposoben organizator in voditelj, kar je odločilno vplivalo na njegovo kasnejše priznanje kot zakonitega naslednika. Leta 1202 je vojvod Urh II. Po dolgotrajni bolezni umrl. Bernard se je v tistem času mudil v Strasbourgu kot potujoči vitez, kar je bilo v skladu z viteškim načinom življenja visokega plemstva tistega časa. Tam so ga našli poslanci iz Koroške in mu sporočili žalostno novico o bratovi smrti. Bernard se je nemudoma odpravil domov. Njegov prihod na Koroško je bil sprejet z velikim navdušenjem, saj je dežela že nekaj let dejansko živela pod njegovim vodstvom. Koroško plemstvo ga je sprejelo na gradu Sokolovo pri Nebeški gori, čemur je sledil eden najpomembnejših obredov v zgodovini dežele. Bernard je bil ustoličen na knežjem kamnu po starodavnem obredu slovenske pravde. Ta obred ni bil zgolj simboličen, temveč je izražal posebno pravno in politično ureditev Koroške, ki se je razlikovala od fevdalnih običajev drugod po cesarstvu. Ustoličenje na knežjem kamnu je pomenilo, da knez svojo oblast prejema od ljudstva in dežele, ne zgolj po dedni ali cesarski pravici. Že naslednje leto, marca 1203, je vojvod Bernard Koroški obiskal kralja Filipa v Nürnbergu. Ta dogodek je eden najbolj zgovornih prikazov posebnega položaja Koroške znotraj svetega rimskega cesarstva. Bernard je pred kralja prispel v slovenski kmečki obleki, v kakršni je bil ustoličen.
Pred kraljem mu ni bilo treba razjahati, prav tako mu ni bilo treba sneti značilnega slovenskega klobuka. To ni bila osebna posebnost, temveč izraz starodavnih pravic dežele, ki jo je predstavljal. Bernard je namreč pred kraljem nastopil kot predstavnik starodavnega svobodnega ljudstva svobodne dežele Gorotan. Takšen položaj je bil v okviru Svetega rimskega cesarstva povsem izjemen. Posebne pravice, ki so vojvodu omogočale, da se tudi pred kraljem ali cesarjem ni bil dolžan klanjati, so pripadale izključno vojvodu Gorotana oziroma Karantanje, posledično pa tudi njeni naslednici Koroški. Nobeno drugo vojvodstvo ali kraljestvo v cesarstvu ni poznalo takšnega obreda in ni imelo takšnega pravnega položaja ter svoboščin. Bernardova vladavina pomeni odločilno prelomnico v razvoju Koroške. Pod njim se je dežela prvič jasno izoblikovala kot deželno kneževstvo. Koroška ni bila več zgolj skupek posameznih posesti in fevdov, temveč organizirana politična celota z lastno upravo, stalnim dvorom in lastno pisarno oziroma kanclerstvom. Prav v njegovem času so se na Koroškem prvič jasno izrisali elementi sodobnejše deželne države, ki jo opredeljujejo stalni uradi, hierarhična oblastna struktura in jasno oblikovana deželna identiteta. Zaradi tega avstrijsko-nemški zgodovinarji Bernarda pogosto načrtno predstavljajo kot prvega nemškega vojvoda Koroške, ki je v zgodovinskih virih označen kot deželni knez. Toda takšna razlaga zanemarja ključna dejstva. Bernard je bil ustoličen po slovenski pravdi na Knežjem Kamnu. Dokazano je govoril slovensko, predvsem pa je vladal deželi, ki je bila v 13. stoletju dejansko slovenska. To potrjuje tudi koroški zgodovinopisec Jakob Unrest, ki je še konec 15. stoletja, torej več kot 200 let pozneje, zapisal: Koroška je res prava slovenska dežela. V ohranjenih zgodovinskih virih je Bernard Koroški imenovan kot princeps terre, kar pomeni deželni knez. Kasneje se pojavlja tudi naziv iudex et princeps terre, torej sodnik in deželni knez. Ta dvojni naziv kaže, da je Bernard v svoji osebi združeval tako vrhovno sodno kot tudi izvršilno oblast v deželi. S tem se dežela Koroška jasno loči od starega fevdalnega sistema, v katerem so bile pristojnosti razdrobljene med različne fevdalne gospode. Bernard je ustvaril deželni dvor Koroške in s tem postavil temelje stalni deželni oblasti. Leta 1202 je uvedel funkcijo komornika, leta 1209 stolnika in točaja ter leta 1245 maršala. Tako je oblikoval deželni dvor s 4 velikimi dvornimi uradi, komornikom, stolnikom, točajem in maršalom. Pod njegovo vladavino je prvič jasno izpričano tudi organizirano kanclerstvo oziroma dvorna pisarna, ki je skrbela za upravne, pravne in diplomatske zadeve dežele. Po utrditvi svojega položaja kot deželni knez se je Bernard Koroški sistematično posvetil notranji ureditvi dežele. Njegov cilj ni bil le ohranjanje oblasti, temveč njena trajna institucionalna utrditev. Koroško je želel preoblikovati v stabilno, upravno povezano in gospodarsko delujočo deželo, ki bi bila sposobna kljubovati pritiskom sosednjih sil. Osrednje mesto oblasti je utrdil v Svetem Vidu ob Glini. To mesto je pod njegovo vladavino postalo dejansko politično središče Koroške. Tam je ustanovil stalno knežjo rezidenco in knežjo kovnico, kar je bil eden najjasnejših znakov suverene deželne oblasti.
Pravica do kovanja denarja ni bila zgolj gospodarska, temveč predvsem politična pravica, ki je kazala na visoko stopnjo samostojnosti znotraj cesarstva. Ob svetem vidu je Bernard načrtno razvijal tudi Celovec in Velikovec. Ta 3 mesta so skupaj tvorila upravni, gospodarski in prometni trikotnik Koroške. Celovec se je razvijal kot pomembno trgovsko in obrambno središče, Velikovec pa kot prometna točka ob Dravi. Ta premišljena urbana politika kaže, da Bernard ni deloval naključno, temveč z jasno vizijo prostorskega in gospodarskega razvoja dežele. Posebno pozornost je namenjal prometnim potem. Spodbujal je trgovino in prehode čez Karavanke, saj je Koroška ležala na ključnem stičišču med severno in južno Evropo. V njegovem času sta Ljubelj in Jezerski prelaz postala del širšega trgovskega prostora, ki je povezoval severnoalpski svet z Benečani in severnim Jadranom. S tem je Koroška postala pomemben tranzitni prostor, kar je prinašalo gospodarske koristi, hkrati pa je sprožalo tudi politične napetosti. Bernardova vladavina je bila že od začetka zaznamovana s stalnimi spori z mogočnimi sosedi. Njegovi nasprotniki niso bili le posamezni fevdalci, temveč celotne cerkvene in posvetne oblasti. Oglejski patriarh, bamberški škofi, vojvodstvo Avstrija, Istra in Beneška republika. Ti spori niso bili obrobni, temveč so odločilno zaznamovali celoten potek njegove vladavine. Najostrejši in najdolgotrajnejši med njimi je bil spor z bamberškim škofom Ekbertom. Jedro spora je bil mesto Beljak in njegov strateški pomen. Beljak je obvladoval ključne prehode čez reko Dravo in s tem nadzor nad prometom proti Italiji. Bernard se je zavedal, da brez vpliva nad tem območjem Koroška ne more v celoti obvladovati svojih prometnih poti. Zato je pod Wernberškim gradom dal zgraditi most čez Dravo. Na Dravskem otoku je postavil trdnjavo, mitnico in zasnoval novi trg. Hkrati je začel graditi novo cesto čez Bekštan, Dobravo in Dičjo vas proti Brnci, s čimer je želel obiti Beljak in ustvariti krajšo ter neposredno prometno povezavo s Kanalsko dolino. Ta projekt ni bil zgolj infrastrukturni, temveč izrazito političen, saj je ogrožal gospodarski položaj Beljaka in s tem tudi interes bamberškega škofa. Škof Ekbert se je Bernardovim načrtom odločno uprl. V spor so se vključili tudi njegovi sorodniki, vojvodi Meranski, kar je konflikt še zaostrilo. Sprva je imel več uspeha bamberški škof, ki je razdejal številne Bernardove gradove in vasi ter s tem povzročil veliko gospodarsko škodo. Odločilni spopad je sledil leta 1227 pri Volšpergu v Labotski dolini. Tam je prišlo do odločilnega boja, v katerem je bil bamberški škof Ekbert Andeški ujet. Bernard ga je dal zapreti na Bekštanju, kjer je bil dalj časa v ujetništvu. Ta dogodek predstavlja enega največjih vojaških uspehov Bernardove vladavine. Kljub temu se konflikt z vojaško zmago še ni končal. V spor sta posegla tudi solnograški nadškof Eberhard in avstrijsko-štajerski vojvod Leopold, ki sta posredovala za mir. Po sklenjenem dogovoru je knez Bernard prejel 1000 mark srebra kot odškodnino, vendar je moral v zameno obljubiti, da bo most podrl, da ne bo gradil novega trga in da ne bo postavljal mitnice v škodo Beljaku. Posledično so Bernardovi veliki gospodarski in prometni načrti propadli, Beljak pa je znova obvladoval trgovino z Italijo. Ta izid jasno kaže meje Bernardove moči. Čeprav je bil vojaško uspešen, je bil politično obdan z močnejšimi silami, ki so mu preprečevale dolgoročno uveljavitev njegovih načrtov.
Njegova vladavina je bila zato pogosto obrambna, usmerjena v ohranjanje doseženega, ne v širjenje. Kljub tem omejitvam je Bernard nadaljeval z utrjevanjem notranje strukture dežele. Njegova politika ni temeljila na kratkotrajnih osvajanjih, temveč na postopnem grajenju stabilne oblasti. Prav v tem se kaže njegova dolgoročna vizija. Koroška naj ne bi bila zgolj močna v danem trenutku, temveč trajno urejena dežela z jasno oblastno strukturo. V tem obdobju se je Bernard Koroški dokončno uveljavil kot deželni knez v polnem pomenu besede, ne le kot dedni vojvod, temveč kot zavestni oblikovalec deželne oblasti, ki je razumel pomen uprave, gospodarstva, prava in prostora. Poleg notranje ureditve dežele je Bernard Koroški pomembno vlogo igral tudi v širši cesarski politiki. Njegovo politično delovanje ni bilo zgolj omejeno na Koroško, temveč je segalo v samo središče dogajanja Svetega rimskega cesarstva. Dolga leta je ostajal zvest rodbini Štaufovcev, ki je v tem obdobju vodila cesarsko politiko in bila v nenehnem sporu s papeštvom. Sprva je Bernard podpiral kralja Filipa Švabskega. Po njegovem umoru leta 1208 se je politično razmerje sil v cesarstvu povsem spremenilo. Bernard je tedaj priznal Otona IV. Braunšviškega in se udeležil njegovega kronanja v Rimu. S tem je pokazal svojo pripravljenost, da se prilagodi novim razmeram in ohrani vpliv v cesarski politiki. V letih 1209 in 1210 je s kraljem Otonom IV. Odšel v Italijo. Zaradi svoje zvestobe je bil imenovan za mejnega grofa Verone. Ta naslov je imel velik simbolni pomen, saj je Verona predstavljala pomembno cesarsko mejno območje proti Italiji. Kljub temu Bernard tam nikoli ni dejansko vladal, saj so razmere v severni Italiji ostale nestabilne, Otonova oblast pa kratkotrajna. Ko se je Oton IV. Zaradi nasprotovanja papeža in številnih knezov izkazal za politično nevzdržnega, se je Bernard od njega odmaknil. Pridružil se je mlademu Štaufovcu Frideriku II., ki je bil sprva šibek, a je postal postopoma ena najmočnejših osebnosti srednjeveške Evrope. Bernard mu je ostal zvest ves čas in mu služil kot zanesljiv pristaš in svetovalec. Kljub tej zvestobi Bernard od Friderika II. Ni prejel konkretne politične ali vojaške pomoči. To je bilo še posebej boleče zato, ker so Bernardovi sosedje Andeško-Meranski, Bamberg, Avstrija, Istra in Oglej od cesarja pogosto prejemali podporo, privilegije in potrditve svojih položajev. Bernard pa je zaradi teh razmer postopoma izgubljal pomembne položaje in bil vse bolj obkoljen z močnejšimi nasprotniki. Posledično so bile nadaljne ozemeljske širitve Koroške onemogočene. Zato se je Bernardova osebna politika močno opirala na dinastične povezave na slovenskem vzhodu. Leta 1213 se je poročil z Juto, hčerjo češkega kralja Premišla Otokarja I. in sestro naslednjega češkega kralja Vaclava I. Premišla. Na ta način je bila rodbina Koroških, Španhajmov, Korutanskih tesno povezana s Premišli, tedaj eno najmočnejših evropskih plemiških rodbin. V zakonu z Judito sta se mu rodila Urh III. Koroški, ki je po njegovi smrti postal koroški vojvod, ter je umrl leta 1269. Predtem pa je v glavnem živel v Ljubljani in skrbel za Kranjsko,
v zvezi z zaroko kneza Bernarda s kraljično Juto pa je ohranjena zanimiva pripoved. Kraljična Juta je imela navado ob gotovih dneh zbirati na češkem dvoru tujce vsakega stanu in jim streči. Prinašala jim je vodo za umivanje in mnogovrstnih jedi ter pijačo. Ko je knez Bernard Koroški prišel v Prago in zvedel o tej navadi, se je neopazen pridružil revnim kraljičnim gostom. Ko je Juta stregla tudi njemu, je naenkrat potegnil dragocen prstan z roke in si ga sam nataknil v znamenje zaroke. Kraljičino spremstvo je bilo zelo razburjeno in je hotelo drznega tujca prijeti. Toda ko se je dal spoznati in je prosil kraljično Juto za njeno roko, je rada privolila. Tudi kralju Otokarju je bil slovenski, koroški, viteški vojvod in knez všeč, sprejel ga je za zeta in mu podaril bogata posestva na Moravskem. S tem je Bernard Koroško tesno povezal s srednjeevropskim prostorom. Njegov dedni naslednik, sin Urh III., je lahko zaradi tega pozneje kot delni knez oziroma sovladar na Moravskem v okviru Češkega kraljestva pridobil vladarske izkušnje. Po tej poti je kasneje pridobil oblast tudi na Kranjskem ter postal gospod Kranjske, kar kaže, da Bernard ni razmišljal le kratkoročno, temveč v okvirih dedne deželne oblasti. Tudi drugi Bernardov sin, Filip, je imel na Češkem dve ključni funkciji. Bil je prošt kolegiatne cerkve na Višegradu pri Pragi ter kraljevi kancler Češkega kraljestva na dvoru svojega strica, kralja Vaclava ali Venčeslava I. To pomeni, da je bil v Pragi ne le cerkveni dostojanstvenik, prošt, ampak hkrati tudi vodilni uradnik kraljeve pisarne ali kanclerstva, torej človek, ki je v vrhu administrativnega aparata Češkega kraljestva sooblikoval izdajanje listin in vodenje kraljevih zadev. Pozneje je postal solnograški nadškof. Knez Bernard je vse skozi ohranjal visok ugled in osebni vpliv. To se je jasno pokazalo leta 1227, ko je knez Bernard Koroški na zahodni meji dežele pri vratih slovesno pričakal iz Benetk prihajajočega viteza Ulerika Lichtensteinskega. Ulerik, štajerski plemič, vitez in pesnik, se je na to pot odpravil preoblečen v boginjo Venero, kar je bil eden najbolj nenavadnih in znamenitih viteških podvigov tistega časa. Ulerik Lichtensteinski je bil bojevit junak, hkrati pa pesnik in iskalec izrednih doživetij, s katerimi si je želel pridobiti slavo. Spomladi leta 1227 je izdal oklic vsem vitezom po Koroškem in sosednjih deželah, da se bo po Jurjevem iz Benetk odpravil na pot v obleki boginje Venere. Vsak vitez, ki se bo z njim spopadal, bo prejel zlat prstan. Če Venera premaga viteza, se mora ta njej v čast prikloniti na vse 4 strani sveta, če pa zmaga vitez, prejme od nje rožo, ki jo nosi seboj. Ulerik je 25. aprila 1227 odpotoval iz Mestra preko današnjega Pontablja in nadaljeval pot skozi Kanalsko dolino. Ko je prispel v vrata, ga je tam pričakal knez Bernard Koroški s svojim spremstvom. Prisotnih je bilo več kot 100 vitezov. Ko je Ulerik zagledal tabor, je svojemu klicarju ukazal naj zatrobi. Bernard in njegovi vitezi so ob zvoku trobente stopili naproti prihajajočemu vitezu in ga je sprejeli z mogočnim slovenskim pozdravom. Bog vas sprejmi, kraljica Venera! Ulerik Lichtensteinski je ta dogodek sam zapisal z besedami Ihr Gruß war gegen mich, also Buge vas primi, Gralva Venus. Ta slovenski pozdrav sodi med najstarejše zapisane slovenske besede po brižinskih spomenikih. Hkrati pa dokazuje, da je Ulerik Lichtensteinski kot štajerski plemič
slovensko govoril ali vsaj slovenščino dobro razumel. Na samem kraju srečanja se je z Ulrikom bojevalo več vitezov, s katerim je razdelil 15 zlatih prstanov. Nato se je vsa množica odpravila v Beljak, kjer se je turnir nadaljeval, prav tako pa tudi v Šentvidu. Na teh dogodkih je bil navzoč tudi pesnik Cahej Sokolovega, ki se je oblekel v meniško obleko in se v taki opravi hotel bojevati z Venero. Ulrik Lichtensteinski se je sprva branil, nazadnje pa se je na prigovarjanje vitezov vdal in drznega lažji meniha pahnil s konja v prah. Cahej je moral poleg sramotnega poraza trpeti še zasmehovanje svojih sovrstnikov. Ta dogodek ni bil zgolj viteška igra, temveč izraz visoke kulturne ravni Bernardovega dvora. Knez Bernard Koroški se je v tem času uveljavil kot eden najpomembnejših pokroviteljev viteške kulture in pesništva v širšem srednjeevropskem prostoru. V svojem obdobju je knez Bernard Koroški uporabljal deželni prapor, bel prapor s črnim panterjem, izpričan v pečatih iz takratnega obdobja in v epski pesniti Wolframa von Esenbacha Parsival, ki skupaj z Dantejevo božansko komedijo predstavlja vrhunec pesništva srednjega veka. Oba epa sta nastala na današnjih slovenskih tleh. Na svojem šentviškem gradu je gostil mnoge pesnike, med drugim pesnika Walterja von der Vogelweida, koroškega pesnika Caheja Himmelberškega, pesnika z nazivom Der von Sovnege iz rodbine Žovneško-Savinskih, poznejših Celjskih, pa tudi kranjskega pesnika Leopolda Ostrovrharja. Njegov dvor v Šentvidu je postal zbirališče pesnikov, vitezov in učenjakov. Tam so se odvijale sijajne viteške igre, ki so se jih udeleževali najodličnejši plemiči. Enega takšnih turnirjev, ki se je prav tako vršil leta 1227 in se je udeležilo kar 600 vitezov in ga je Ulrik Lichtensteinski podrobno opisal v svojem delu. S tem se Bernard Koroški ne kaže zgolj kot politik in vojskovodja, temveč tudi kot zavesten nosilec in soustvarjalec viteške in kulturne tradicije, ki je Koroško v njegovem času postavila ob bok najrazvitejšim evropskim deželam. V zadnjem obdobju svoje vladavine se je knez Bernard Koroški vse bolj uveljavljal kot pomemben posrednik v cesarski politiki. Čeprav ni imel odločilne vojaške moči, je zaradi svojega ugleda, izkušenj in politične preudarnosti postal cenjen sogovornik tako cesarja kot tudi papeške kurije. Njegova vloga se je v tem času postopoma premaknila z bojišč na diplomatsko prizorišče. Leta 1220 je bil knez Bernard navzoč ob kronanju Friderika II. Za rimskega cesarja. Tudi pozneje je večkrat nastopal kot njegov zaupnik in posrednik v zapletenih sporih med cesarstvom in papeštvom. Leta 1227 se je Friderik II. Zaradi obtožb, da ni izpolnil obljube v križarskem pohodu, znašel pod cerkvenim izobčenjem. V tem konfliktu je Bernard ostal na cesarjevi strani, a hkrati iskal poti za umiritev razmer. Leta 1230 je sodeloval pri sklenitvi miru v Cepranu, enem pomembnejših diplomatskih dejanj tistega časa. Sodeloval je tudi pri volitvah cesarskega naslednika in večkrat deloval kot posrednik med cesarjem in papežem, v letih 1231 in 1232 pa med cesarjem in njegovim sinom, kraljem Henrikom VII. Leta 1237 je sodeloval pri izvolitvi rimskega kralja in naslednika cesarja Konrada IV. Bernard je pri teh volitvah nastopil kot cesarski knez in predstavnik Koroške, eden tistih,
ki so svojim glasom neposredno odločali, kdo bo vladal Svetemu rimskemu cesarstvu. Tedaj volitve cesarja še niso bile omejene na 7 volilnih knezov kot po Zlati buli leta 1356. Bernard je bil s tem potrjen kot polnopravni cesarski knez, eden izbrancev ozkega kroga najvišjih knezov imperija, ki so imeli pravico in dolžnost sodelovati pri izbiri rimskega kralja, ki je bil na to običajno tudi cesar. S sodelovanjem pri volitvah je knez Bernard utrdil položaj Koroške znotraj cesarstva in pridobil dostop do najvišje ravni cesarske politike. Kljub cesarskemu ugledu je Bernard ostajal v zapletenem razmerju s cerkvenimi oblastmi v svoji okolici. Posebej izraziti so bili spori z oglejskim patriarhom glede vpliva na Istro in Trst. Trst je bil v tem času pomembno trgovsko mesto in ključna točka nadzora nad severnim Jadranom. Bernard je skušal okrepiti svoj vpliv nad mestom, a so se njegovi načrti zaradi nasprotovanja patriarha in Benečanov izjalovili. Tudi v notranjosti dežele ni manjkalo sporov. Bernard se je moral stalno pogajati z močnimi cerkvenimi ustanovami, predvsem samostani in škofijami, ki so imele obsežne posesti in lastne pravice. Med njimi je imela pomembno vlogo krška škofija, s katero so bila razmerja pogosto napeta. Bernard si je prizadeval ohraniti ravnotežje med spoštovanjem cerkvenih privilegijev in utrjevanjem knežje oblasti. V tem času se v virih vse pogosteje pojavljajo tudi plemiške rodbine, ki bodo v naslednjih stoletjih igrale pomembno vlogo v zgodovini slovenskega prostora. Bernard je znal te rodbine vključevati v deželno upravo, jih nagrajevati s fevdi, hkrati pa jih nadzorovati. S tem je ustvarjal razmeroma stabilno plemiško strukturo, ki je podpirala deželnega kneza. V poznih 30 letih 13. stoletja se je nad srednjo Evropo začela zbirati nova, dotlej neznana nevarnost. Iz vzhoda so prihajale novice o silovitih napadih Mongolov, ki so pustošili po Rusiji in se nevarno približevali ogrskim mejam. Čeprav do neposrednega vdora na Koroško še ni prišlo, je grožnja vplivala na politično razmišljanje vseh knezov v regiji. Bernard se je zavedal, da Koroška s svojo lego predstavlja prehodno območje, ki bi lahko postala tarča morebitnega vdora, zato je okrepil obrambo in vzdrževal stike s sosednjimi deželami, zlasti z Avstrijo in Štajersko. Mongolska nevarnost je dodatno razgalila šibkosti razdrobljenega cesarstva in pokazala, kako omejena je bila dejanska moč posameznih knezov. V tem obdobju Bernard Koroški ni več nastopal kot ambiciozen graditelj novih prometnih poti ali ozemelj, temveč kot izkušen državnik, ki je skušal ohraniti ravnotežje v svetu, kjer so se stare strukture hitro spreminjale. Njegova politika je postala vse bolj previdna, usmerjena v ohranjanje stabilnosti in kontinuitete. S tem se Bernardova življenjska pot približuje svojemu zaključku. Njegova vladavina, zaznamovana z boji, diplomacijo, kulturnim razcvetom in nenehnimi kompromisi, je pustila globok pečat v zgodovini Koroške in širšega alpskega prostora. Pomemben del Bernardove politike je bil povezan tudi s Kranjsko, ki je v njegovem času še vedno predstavljala ločeno, a tesno povezano deželo s Koroško. Bernard ni bil le koroški vojvod, temveč tudi pomemben dejavnik v kranjskem prostoru, kjer je skušal utrditi vpliv svoje rodbine in cesarske oblasti.
Najprej je Bernardov stric Urh Ljubljanski gospodoval v Ljubljani, zatem pa še Bernardov sin Urh III v Slovenski krajini ali Marki, torej v velikem delu naše Slovenije. Bernardova kranjska mesta in posesti so bila Tržič, Kranj, Ljubljana in Kostanjevica, imel pa je tudi gradove Sostro pri izlivu v Ljubljanice, Kravjek in Mokronog. V njegovi dobi so na otoku reke Krke jugovzhodno od Šentjerneja zgradili močno trdnjavo v obrambo dežele in ji nadeli značilno ime Landstrost ali tolažba dežele, odkoder izhaja sedanje ime Landštras. Slovenci jo imenujejo Kostanjevica, po razsežnih kostanjevih gozdovih v okolici. Tudi tukaj se je okoli leta 1250 že razvil precej velik trg. Razen vojaštva so v Kostanjevici navedeni kaštelan, sodnik, tržni nadzornik, uradniki in pisarji. Nekaj časa je bila v Kostanjevici tudi kovnica za denar. Leta 1234 je knez Bernard blizu Kostanjevice v zatišju Gorjance ustanovil cisterjanski samostan in tja poslal menihe iz Vetrinja. Mala dolina se je imenovala Toplica, menda zaradi toplega studenca, ki je tam izviral. Menihi so v rodovitni naselbini nadeli ime Marijin studenec, Marija Brun, a ljudstvo ga je navadno imenovalo po bližnjem mestu, Kostanjevica. Samostanom je Bernard utrjeval svojo prisotnost v Krajinski in hkrati kazal svojo zvestobo cerkvi kljub številnim preteklim sporom z njenimi predstavniki. Kostanjeviški samostan je postal tudi pomembno kulturno središče, ki je povezovalo alpski in panonski prostor. Bernardova ustanovitev tega samostana kaže, da je v zadnjih letih vse bolj razmišljal o zapuščini in trajnem spominu na svojo vladavino. Takšna dejanja so bila značilna za srednjeveške kneze, ki so ob koncu življenja skušali zagotoviti duhovno varnost sebi in svoji rodbini. Zadnja leta Bernardovega življenja so minila v znamenju umirjanja političnih razmer, a tudi v senci negotovosti. Mongolska nevarnost je še naprej visela nad srednjo Evropo, razmerja med cesarstvom in papeštvom pa so ostajala napeta. Bernard se je v tem času manj pojavljal v ospredju cesarske politike, a je ohranil ugled izkušenega kneza, ki mu je bilo mogoče zaupati v kriznih trenutkih. Bernard Koroški je umrl leta 1256, star 80 let. Svojo smrtjo je zapustil deželo, ki je bila sicer omejena v svoji moči, a vendarle trdno urejena in politično prepoznavna. Njegova vladavina ni prinesla velikih ozemeljskih širitev, vendar je utrdila temeljne strukture deželne oblasti, ki so omogočile nadaljnji razvoj Koroške. Po Bernardovi smrti je oblast prešla na njegove naslednike, vendar se je položaj rodbine Španhajmov postopoma slabšal. Koroška je kmalu po njegovi smrti postala predmet interesov močnejših dinastij, kar je vodilo v nove politične spremembe. Kljub temu je Bernardova zapuščina ostala globoko vtisnjena v zgodovinski spomin dežele. Zgodovinski pomen kneza Bernarda Koroškega je večplasten. Bil je graditelj deželne oblasti, ki je razumel pomen uprave, prava, gospodarstva in kulture. Njegova vladavina predstavlja prehod iz zgodnjega fevdalnega reda v bolj strukturirano obliko deželne organizacije. Koroška je v njegovem času dobila jasnejšo politično identiteto, ki jo je ohranila še dolgo po njegovi smrti. Bernard se v zgodovini ne pojavlja kot bleščeč osvajalec ali veliki reformator, temveč kot vztrajen, preudaren in politično zrel knez. Njegovo delovanje je zaznamovala stalna napetost med ambicijo in omejitvami, med cesarsko zvestobo in regionalno realnostjo. Prav v tej napetosti pa se kaže resnična vrednost njegove vladavine.
Svojim delom je Bernard Koroški postavil temelje, na katerih so gradili njegovi nasledniki. Njegova vladavina ostaja ena ključnih epizod v zgodovini Koroške, slovenskega prostora in širšega alpskega sveta v 13. stoletju.